Na Pragerskem so danes slovesno odprli nadgrajeno železniško vozlišče in obnovljeno železniško postajo. Nadgrajena sta dva perona z nadstrešnicami in zgrajen nov podhod z dvigali za varen dostop do peronov. Nadgrajeni so tiri in tirne naprave, vozna mreža ter signalno-varnostne naprave. Velika pridobitev za Pragersko je tudi nov cestni podvoz, s čimer se je povečala pretočnost prometa in izboljšala varnost v cestnem in železniškem prometu. Trak so slovesno prerezali dr. Ivan Žagar, župan občine Slovenska Bistrica, Karmen Praprotnik, vršilka dolžnosti direktorice Direkcije za infrastrukturo in magister Andrej Rajh, sekretar na Ministrstvo za infrastrukturo. Na odprtju je zbrane nagovoril tudi dr. Aleksander Jevšek, minister za kohezijo in regionalni razvoj. Več o pomenu naložbe je povedal slovenjebistriški župan dr. Ivan Žagar. S tem vozliščem, zdaj kar zadeva sam kraj, se je kraj končno povezal. Ne? Prej smo pač reševali problem s to obvoznico, ne? Zdaj je kraj dejansko povezan. To pomeni seveda bistveno skrajšanje časa, kar se tiče teh čakalnih ur, posledično povezan s tem pa seveda varnost v prometu in ne nazadnje je to tudi nek prispeje, kar v smislu ekologije, pa tudi zmanjšanega hrupa. Po drugi strani pa pomeni ta ureditev tudi prispeje k ureditvi kraja. Tako da v vsakem primeru je kraj zelo lepo pridobil. Projekt je sofinanciran z evropskimi sredstvi iz Evropskega sklada za regionalni razvoj ter sredstvi sklada za podnebne spremembe.